kar vrsto let že s zavodom KNOF sodelujemo na področju ponovne uporabe, predvsem kot en izmed pomembnih členov v kompletnem sistemu ravnanja z odpadki. Nekako smo že začeli z sodelovanjem že prej, ko so bili na prejšnjih lokacijah, vendar so bile same lokacije omejene s prostorom, tako da šele z pridobitvijo novih prostorov smo se z zavodom nekako še tesneje povezali in nekako poskušamo v sistemu zbiranja odpadkov, predvsem zbiranja kosovnih odpadkov, pridobiti izdelke, ki jih občani ne rabijo več, v taki smeri, da jih potem pripeljemo na zavod KNOF in jih poskušamo potem tukaj nekako opredeliti, ali so uporabni ali niso uporabni, kolikor so uporabni, jih delavci KNOF-a potem nekako uredijo do take mere, da so ti izdelki dobijo novo funkcijo ali pa če ne funkcijo, pa saj novo obliko in da so potem uporabni za nove, bi rekel, uporabnike. Zdaj v sami hierarhiji odpadkov je ponovna uporaba zelo pomemben člen, se pravi takoj za preprečevanjem nastajanja odpadkov. Čeprav v skupni količini odpadkov ne predstavljajo veliko količino, vendar pa z postopnim, bi rekel, vključevanjem vseh občanov v možnost ponovne, bi rekel, nabavi teh izdelkov in pa osveščenja, pa mislim, da bomo dosegli rezultate, ki bojo dali ponovno še dodatni zagon tudi, bi rekel, zavodu KNOF in pa podjetju Kostnik in pa občini, da bomo spodbujali ponovno uporabo. Nekako pri nas v sklopu zbiranja kosovnih odpadkov se trudimo, da že ko se občani najavijo odvoz, poskušamo do občanov zvedeti, ali so izdelki še uporabni ali neuporabni. Ukolikor so izdelki uporabni, potem mi poskušamo te izdelke tudi posebej prevzeti. Ugotavljamo pa, da je pred zagonom tega centra ponovne uporabe se pojavljalo v kosovnih odpadkih tudi nekaj novih stvari, ki so ljudje kupili stole, so jih dali v en prostor in so ugotovili čez par let, da ti stoli niso v njihovem slogu in so jih dali na odpad. Tako da jaz mislim, da je takšen način zbiranja odpadkov, da v občini Krško in Kostanjica na Krki, da je manjko, zdaj s tem centrom se to nekako izpolnjuje in računam, da bomo na ta način nekako zagotavljali, bi rekel, neke cilje, ki jih moramo zagotoviti v skladu z direktivo Evropske unije in pa našo zakonodajo in da bomo v bodoče se malo bolj zmerno, bi rekel, obnašali pri porabi novih materialov in pa porabi že uporabljenih stvari.